Nisem vedel, kaj pričakovati, zdaj pa tako, sem mislil, da bo malo več. Ni mi bilo všeč. Simpel. Predstava s temperaturo. Si pričakoval kaj drugače? Ja, dejansko. Ne moram povedati, kaj, kar si niti ne moram predstaviti, ampak ni bilo to, kar se obljubljali. Bilo mi je nenavadno, zabavno, pa mislim, da bi mogli biti tako palko, ker bi bilo ful prevroče. Ne, ne bomo jaz tudi.